Pa gremo. Ja, gremo. No. A snemaš? Ja. Aha, video. Skratka, v umetnosti ni prostora za popolnost. Ne, da se popravim, v človekovem izražanju ni prostora za popolnost. Ne sme ga biti. Ko namreč enkrat popolnost dosežemo, prenehamo stremeti, prenehamo iskati, prenehamo se razvijati, prenehamo biti človek. Ta je po svojem delovanju nepopoln, le idealisti govorijo nasprotno. Želja po dopolnitvi človeka žene naprej, samo večnemu nezadovoljstvu v stanju ugodja se moramo zahvaliti, da se ta proces zagotovo nikoli ne bo končal. Ta razstava je tudi plod iskanja, vendar ne samo tistega v izražanju. Bolj kot to je rezultat iskanja medčloveškega stika. Če umetnik ustvarja iz želje po tem, da bo svoje delo tudi razstavil, potem mi razstavljamo iz želje, da smo se družili. Tako oni kot mi pa smo si enaki v eni sami stvari. Svojo željo smo prevedli v akcijo. Sama želja namreč ni dovolj, sama potreba še zdaleč ne bo naslikala svojega portreta v tehniki, ki je popolnoma tuja. Ambicija vas ne bo posedla pred kamero, ker z navidesno sproščenostjo govorite tekst, ki ste sami nismo napisali. Nečimrnost vam ne bo dala sposobnosti, da se v ta tekst tudi vživite. Strah, to je pravi motivator. Ne bojazen pred neuspehom, niti ne sram. Strah pred nečim novim. In ko se ta strah soči z neizbežnim, ko ga sprememo kot del naše narave, takrat se rodi predanost. V želji potem, da bi se obvarovali pred neuspehom, pričnemo delovati s tisto vrsto priječnosti, ki nas naredi pozorne in predvidne. Neizbežnost, ko nekaj pač moramo narediti, nas naredi aktivne. Vrže nas ostane zaupanja, kot bi skočili s pečine in verjeli, da nas na dnu čaka mehka blazina. Zaupanje v namen, zaupanje v samega sebe. Če moramo pisati razstavo, potem bi o njej lahko povedal to, da je produkt potovanja od druženja s sočlovekom do druženja samim seboj v tišini. Ta razstava v vsej svoji lepi nepopolnosti govori o druženju različnih generacij, ki bi sicer hodile ena mimo druge, ki si ne bi izrekli prepotrebnega dobrodan goste, ki ne bi prepoznali razlik med doživljanjem časa posameznih obdobij, ki bi obstajale samostojno, neobjeto mrežo, ki jo imenujemo družba, in ki ne bi prestegli omeji vročevanja med mladim in starim, ter jih ne bi sprejeli kot zgolj časovne meje na traku brez začetka in konca. Ta razstava prepoznava razlike iz sprejema in izravnava prepad med njimi. Povezuje jih v en sam kontekst petkovega popoldneva in podobne mladosti, pretekle ali trenutne. Razlike so glavni motiv te razstave. Njen cilj pa je te razlike zabrisati pod pretvezo umetnosti, in če se človek ozre po prostoru, bi za dostopnost lahko trdil, da je produkt enega samega človeka, poenoteni na vseh ravneh, na ravneh. To je njen čar. Dejstvo je, da se človek in človeštvo razvijata neprestano. Razlike se pojavljajo med umet in znotraj osebnosti posameznikov ter na globalni in družbeni ravni. Jaz sam sem del generacije, ki je bila priča rojstvu in smrti CD-jev, ki je od odpeljane telefonske linije prešla na brezžično komunikacijo, generacija, ki je rasla v času blagostanja in zavim času ponične. Jaz moram reči, da se mi je ti tako izval in sem srečna, da sem lahko delala s tabo. Vse sem slišala, kdaj batik, ampak to je šlo mimo mene. In zdaj, ko si nas upeljal v to delo, še ni bilo lahko. Pa si nam bo se kar naprej, boste videli, ako nismo govorili in evo, danes so izdelki tle. Jaz sem ponosna, da sem bila s tabo in ti želim že obilo uspeha in seveda, da nas pošoljamo naprej. Thank you.
jaz, Pitek je in misli so že drugje. Ponavadi ob tej uri že razmišljam, kaj vse se nam zvuči. Shit. A slučajno jutri sprašuje slovo? A ne donc? Vsak dan imaš 24 ur, tako kot ta. A ob petkih čas drugače teče. Zdi se, da bi se za trenutek hodil staviti. Ob tem pa svetlobno hitrostjo beži naprej. A štekaš? Ta petek je bil še posebej poseben dež. Na Facebooku že vsi pišejo samo ene stvari, brez. Že vsel teden so po šoli govori samo to. Sredico sem se zmenila, da se dobiva dve uri prej, da se uredniva. Vse že vemo, kaj bomo imeli oblečeno.